Spoštovani gospe in gospodje, danes sem v skladu z tradicijo in običaji sprejel na neformalni pogovor zmagovalca državnozborskih volitev, predsednika gibanja Svoboda, doktorja Roberta Goloba. Čestital sem mu za zmago in sem mu priporočil za najino dobro sodelovanje. Z doktorjem Golobom, najverjetnejšim mandatarjem za sestavo nove slovenske vlade, sva se pogovorila zlasti o postopkih pri oblikovanju vlade in najini vlogi in pristojnostih pri tem. Tudi glede tega sem mu zagotovil polno sodelovanje, zlasti v njegovi želji, da bi vlado oblikoval čim prej, kot bo to le mogoče. V tem smislu sva se podrobno seznanila z vsemi nadaljnimi koraki, ki so potrebni do oblikovanja vlade. Običajno je potreben čas za sestavo vlade približno 2 meseca. Če bi vse teklo gladko in brez zapletov, bi morda novo slovensko vlado lahko v tem primeru letos dobili že v začetku meseca junija. Doktorja Goloba sem obvestil o mojih namerah, glede mojih ravnanj v skladu za pristojnostmi. Naj seznanim v tem smislu tudi vas. Takoj, ko dobim poročilo Državne volilne komisije, bom podpisal ukaz o sklicu konstitutivne seje Državnega zbora. Pričakujem, da bom podpisal ukaz o sklicu konstitutivne seje Državnega zbora konec prihodnega tedna, kar bi omogočilo sklic konstitutivne seje najverjetneje 13. ali okrog 13. maja letos. Ko me bo novo izvoljena predsednica ali predsednik Državnega zbora obvestil, da so konstituirane tudi poslanske skupine, se bom z njimi, v skladu, kot mi to narekuje ustava, posvetoval o predlogu za mandatarja. Najverjetneje se bo to zgodilo v dneh okrog 23. maja, če se bo Državni zbor konstituiral brez zapletov in se bodo poslanske skupine oblikovale hitro, morda tudi kakšen dan prej. V zvezi s tem me je dr. Golob danes obvestil, da bom prejel predlog s potrebnim številom podpisov poslank in poslancev za njegovo izvolitev. To pa mi omogoča, da lahko takoj brez dvomov ugotovim voljo Državnega zbora in pošljem v Državni zbor predlog kandidata za predsednika vlade. Torej, v tem času ne bo potrebno izkoristiti sicer omogočenih 30 dni za razmislek in ugotavljanje potrebne politične večine. To, da se je dr. Golob strinjal s tem, da dobim podpise, mi omogoča, da še tisti dan, ko to dobim in končam posvetovanja s poslanskimi skupinami, verjetno bodo zdaj posvetovanja trajale le dan, kot veste, so doslej trajala 2 dni zaradi števila poslanskih skupin, bom to lahko poslal še isti dan. Tu se moje pristojnosti glede oblikovanja vlade zaključijo. Na osnovi predpisov in dosedanjih praks pa lahko ugotovim, da bi še enkrat, če bi vse teklo gladko in nemoteno, vlado dobili v začetku junija, približno prvi teden v juniju. Spoštovani gospe in gospodje, kot rečeno, sem dr. Golobu kot zelo verjetnemu novemu predsedniku vlade izrazil željo in pripravljenost za najino tvorno sodelovanje. Z moje strani bo tega sodelovanja deležen toliko, kolikor ga bo kot predsednik vlade željan. Tako kot sem ravnal z vsemi predsedniki in predsednico vlade doslej. Kot sem v teh 10 letih večkrat povedal, kot predsednik Republike vlad niti ne podpiram, jih tudi ne podiram, z njimi sodelujem. Tako bom sodeloval tudi z vlado, ki jo bo pričakovano vodil dr. Golob. Z dr. Golobom sva izrazila vzajemno pripravljenost za tvorno sodelovanje v korist države in njenih ljudi. Vlada dr. Goloba bo 6. vlada, s katero bom v mojih 2 mandatih predsednika republike sodeloval. Moje sodelovanje z vladami je bilo in bo do konca tega leta osnovano na istih merilih in kriterijih, ne glede na to, kdo je vodil vlado in kakšna je bila koalicija.
S tem se sicer ne strinjajo vsi, vendar pa se mi zdi velika večina ljudi to sprejema kot verodostojno vlogo predsednika republike v duhu naših ustavnih pooblastil. In naposled, dr. Golob bo torej šesti predsednik šeste vlade v mojih dveh mandatih, s katerim bom sodeloval. Ponosen sem, da smo uspeli vsakič opraviti miren in gladek prenos oblasti. Poleg tega bi rad posebej poudaril, kako zelo pomembno je, da ljudje zaupajo v demokracijo kot sistem, ki jim omogoča izbiro različnih vlad in oblasti in njihovo menjavo, tako kot se oni odločijo. To je zelo pomembno spričevalo demokratične zrelosti naše države. Iz primerov celo v tradicionalno bolj zrelih demokracijah lahko vidimo, da to niti ni tako zelo samoumevno. Na koncu, dr. Golobu, še enkrat čestitam za zmago. Želim mu hitro in uspešno oblikovanje nove vlade. Želim mu, da jo vodi uspešno, da mu to delo, čeprav bo težko, nudi neko zadoščenje, da izpolni visoka pričakovanja ljudi, tudi tistih, ki zanj niso volili, ter se priporočam za tvorno sodelovanje. Besedo ima dr. Robert Golob. Hvala, predsednik Pahor. En lep pozdrav vsem, predstavnikom medijev, tudi javnosti, tudi z moje strani, ker sem prvič tokrat uživo izven karantene, bi rad vseeno izkoristil priložnost in se ponovno zahvalil vsem volivkam in volivcem za tako množično udeležbo na volitvah najprej, potem pa tudi za množično podporo našemu gibanju Svoboda. Zavedamo se odgovornosti, ki ste nam s tem naložili in jo ponižno sprejemamo. Prepričan sem, da bomo pričakovanja počasi začeli izpolnjevati in po dveh mandatih jih bomo izpolnili več, kot jih danes obljubljamo. Jaz sem to definitivno prepričan. Ne samo zato, ker smo v težkih časih, ampak zato, ker je trenutna država v enkratni situaciji zaradi zunanjih okoliščin, ko mora izpeljati notranjo reformo, notranje prestrukturiranje. Ne samo zdravstvenega sistema, ampak večine družbenih podsistemov in tudi gospodarstva. In ravno ta točka v zgodovini, ki se sovpada z vašo množično udeležbo in množično podporo, nam je v resnici dokaz, da se vsi vi skupaj z nami zavejate tega zgodovinskega trenutka, prelomnega trenutka in da bomo lahko skupaj z vami, tako s civilno družbo kot z ostalimi strankami in tudi res s državljankami in državljani, so oblikovali nov družbeni dogovor in so oblikovali novo podobo Slovenije. Slovenije za naslednje desetletje. Predsedniku Pahorju sem hvaležen za današnji razgovor. Hvaležen sem mu za razumevanje tega, da si želimo formirati vlado čim prej, s čim manj zapleti, proceduralnimi. Definitivno si želimo, da je vlada operativna pred počitnicami, zato da se pripravimo na jesen, da se pripravimo na to, če se COVID ponovno pojavi jeseni in da se pripravimo na energetsko draginjo. Vsak teden, ki ga bomo imeli več, iz tega naslova nam bo vsem skupaj zelo koristil. Še enkrat hvaležen sem, da je predsednik to razumel v popolnosti in glede na jasen rezultat bomo lahko tudi proceduro ustrezno, učinkovito, verjamem, izpeljali. Če nam to uspe, potem bi res lahko nekje do polovice junija imeli operativno vlado, s katero bi takoj naslovili najbolj akutne probleme. Hkrati sem predsedniku Pahorju, ki je eden naših najbolj izkušenih politikov, zagotovo, ker je dal vse vloge že skozi v svojem politični karieri, hvaležen tudi za nasvete in za pripravljenost, da nam na tej poti do konca svojega mandata pomaga, na katerikoli način bo pač to nujno oziroma potrebno. Tako da, predsednik, iskrena hvala. Prav. Z predsednikom Gibanja Svoboda in najverjetnejšim mandatarjem sem se odločila, da bova verjetno zlasti on odgovarjal na vaše vprašanje. Razumeva, da jih je zelo veliko, zlasti, ker je to njegov prvi nastop potem, ko se je vrnil iz karantene. Seveda jih bova jemala in vam dala možnost, če bi pa ocenil kot gostitelj,
da je mogoče kakšno vprašanje tako, da lahko odgovori nam tudi kasneje in da zaradi tega ne bo javnost prikrajšena za kakšne informacije, se bom pa zahvalil za konferenco. Ampak začeli bomo za tem, da ima vsakdo priložnost postaviti vprašanje. Prosim, gospod Drnovšek. Gregor Drnovšek, TV Slovenija. Gospod Golob, predsednik Pahor po tem srečanju potuje v Zagreb na pogovor s predsednikom hrvaškim, pa me zanima, kakšna bo vaša politika do Hrvaške, ustrajanje pri šengenskem režimu, skratka pri arbitražni odločbi, boste nadaljevali morda podobno politiko do Hrvaške kot sedanja vlada? Vemo, da na Hrvaškem nekako sedaj vlada neko nelagodje. No, edina stvar, ki jo lahko zagotovo potrdim, je, da ne bomo delali kot sedanja vlada. Ne bomo solirali, zunanja politika ne bo stvar ene osebe, bo stvar ne samo vlade, ampak tudi širšega konsenza v državnem zboru, bodoče koalicije, zato je danes nekoliko preuranjeno govoriti o tem, kakšna konkretno bo, zagotovo pa arbitražni sporazum ostaja trdno sidro, od katerega ne nameravamo na noben način odstopati. Pravno, naprej. Prosim, gospa Majer. Vprašanje najprej za gospoda Goloba. Pravkar ste se neformalno sestali tudi s predsednico SD-ja, Tanjo Fajon. Lahko morda poveste, kakšen je vajen prvi neki dogovor, kakšno imate časovnico, to in pa še nekaj. Pred volitvami ste nam napovedovali, da boste po volitvah razkrili nekatere ožje člane ekipe, recimo kandidata za finančnega ministra, pa me zanima, ali lahko karkoli že v zvezi s tem poveste. Bom najprej na prvo vprašanje, drži. Sestala sva se s predsednico SD-ja, ugotovila sva, da imava zelo dosti stičnih točk in da je časovnica, ki je bila ravno kar predstavljena, izvedljiva. Kar pomeni, ne ocenjujemo, saj na nivoju med nami in SD-jem, da bi obstajala neka velika potreba ali pa razhajanje, zaradi katere ne bi te ambiciozne časovnice, da imamo vlado v prvi polovici junija, ne izpolnili. Tako da verjamem, da bomo prišli do dogovora, pravi pogovori koalicijski stečejo prihodnji teden. Danes je bil ponoma neformalen, ampak po tem, kar smo se danes pogovarjali, mislim, da obstaja zelo dober, tudi osebni, ampak tudi sicer odnos med strankama in med obema predsednikoma oziroma s predsednico. Prosim, še drugo vprašanje? Ne, tudi eden od dogovorov tega istega sestanka je bil, da se o kandidatih ne pogovarjamo preko medijev, ampak da se jih izmenjamo v neposredni komunikaciji. Ena. Hvala, Mihal Rešnik, NN-a, lepo pozdravljeni. Gospod Golob, glede na to, da ste napovedali, da boste v vlado skušali nekako sprejeti tudi strokovne kadre strank, ki v parlament niso prišle, to velja zlasti za LMŠ in SAP, torej članici bivše koalicije KUL, tudi Vesno ste omenili, še koga zanima me, ali je možnost, da zasedajo tudi kakšne najviše, torej ministerske položaje, ali je možno, da Marjan Šarec, Alenka Bratušek, pač zasedejo ta tudi kakšen ministerski položaj, seveda najbrž potem iz kvote vaše stranke, ali ostaja samo možnost recimo državnih sekretarjev ali kakšnih potem tudi nižjih funkcij. Hvala lepa. Torej, najprej bi rad povedal, da je seveda prvo moramo doseči dogovor s koalicijskimi strankami, v tem primeru SD in pa Levico. Na tej točki, ko je ta dogovor dosežen, se odpre prostor, zato ker ste ravno kar vprašali. V tem trenutku ne bi izključeval ničesar, je pa še vprašanje, koliko prostora bo odprto. Najbolj pomembno pa pri vsem skupaj je, da ne nameravamo odpirati prostora za politične kadre, ampak za strokovne kadre. Jaz mislim, da tle mora biti distinkcija zelo jasna, pa ne, da bi izključeval, da je kateri od predsednikov ni dovolj strokoven, ravno obratno, ampak ključni kriterij pri tem, da bomo mesta, ki pripadajo Gibanju Svoboda, zapolnjevali z ljudmi, ki niso iz Gibanja Svobode, je njihova strokovnost in njihovo znanje. Mi smo odprti za kandidate iz katerekoli stranke, ki deli z nami iste vrednote in izpolnjuje strokovnost in kriterij. In odprti smo tudi za kandidate civilne družbe. Ni potrebe, da je strokovnjak član katerekoli stranke. Sam sem bil državni sekretar v dveh vladah pokojnega dr. Drnovška in nisem bil nikoli član LDS-a, čeprav so mi to pripisovali, pa sem bil v njihovi kvoti. Hvala. Lepo pozdravljeni, Lara Draškovič, STA. Mogoče še za vas, gospod Pahor, tudi v zvezi z današnjim obiskom na Hrvaškem.
na področju zunanje politike, kaj pričakujete od naslednje vlade? Pričakujete, da bo vodila drugačno zunanjo politiko kot zdaj? In pa če še lahko malo pokomentirate rezultat volitev, glede na to, da je parlamentarni prag prestopilo zgolj 5 strank, pričakujete, da je to podlaga za bolj stabilno vlado in bolj stabilne razmere na političnem parketu? Najprej glede prvega vprašanja. Prvo vprašanje se je nanašalo na zunanjo politiko. Glejte, vsi, predsednik republike, vlada, predsednik vlade, ministri, so pri uresničevanju zunanje politike dolžni spoštovati strategijo zunanje politike. Strategija zunanje politike je določena skromnim dokumentom in znotraj tega konteksta, okvira, se morda z kakšnim poudarkom več ali manj uveljavljajo interesi Slovenije v mednarodni skupnosti. V zadnjem mandatu smo morda lahko videli v odnosu na prejšnje vlade nekaj drugačnih poudarkov, vendar sem štel, da je šlo za pravzaprav uveljavljene približno podobnih strateških ciljev. Dosti krat se je govorilo o razliki med tem, ali ne Slovenija bolj pripada jedrni Evropi. Vi se dobro spomnite, da od podpisa 2 pomembnih dokumentov z Francijo in Nemčijo v času moje vlade smo pogosto govorili o francosko-nemškem vlaku in naši želji, da smo tesni sodelavci in zavezniki z temi državami. Je bilo potem mogoče nekaj več poudarka na sodelovanju z Višegrajsko skupino, kar je pa tudi v okviru strategije zunanje politike. Skratka, vlada ima in tudi mora imeti, se mi zdi, neko avtonomijo pri tem, da znotraj določene strategije kakšni od usmeritev daje večji ali manjši poudarek. To je avtonomija, ki si jo vlada more privoščiti in mi moramo za to imeti neko razumevanje. Tudi na področju zunanje in varnostne politike, čeprav tam manj, morda bistveno manj, imajo vlade neke prioritete in kolikor so te skladne z sprejetimi krovnimi dokumenti, jih moramo razumeti, tudi če se z njimi vselej ne strinjamo. Drugače pa mislim, to bi rad povedal, da je Slovenija v tem mandatu od leta 2018 do 2022 v mandatu državnega zbora vendarle storila nekaj zunanje političnih potez in uspehov, ki jih prej morda nismo videli in se velja obema predsednikoma, obema vladama zahvaliti, da je bilo to mogoče. Rad bi še enkrat povedal, da imamo najboljše odnose z vsemi 4 sosednjimi državami hkrati. Mislim, da kolikor poznam zunanje politične prioritete dr. Goloba in Gibanja Svoboda, želimo poudariti to proevropsko usmeritev, naklonjenost vrednotam, ki utemeljujejo Evropsko unijo. Vse to se mi zdi, da omogoča vladi, ki jo bo kmalu prevzel, neko nadaljevanje, hkrati pa seveda tudi neke poudarke, ki jih je sam že dal pri zunanji politiki, za katere meni, da so v interesu naše države. Drugo vprašanje zadeva moj komentar volitev. Spomnite se mojega nastopa o podpisu odloka. Morda bi spomnil samo na nekaj poudarkov. Želel sem si, da bi bilo sporočilo volivcev, ki bi se bolj množično udeležili volitev in to se je zgodilo jasno. Sporočilo je bilo jasno. Mislim, da so volivci s svojimi preferencami pravzaprav takoj po razglasitvi rezultatov povedali, kakšno vlado so pravzaprav izvolili. Zato tudi ne pričakujemo zapletov pri njenem imenovanju. Drugič, mislim, da so volivci želeli spremembo. Mislim, da je veliko pri tem prispevala njihova želja, da bi bila morda oblika našega pogovarjanja, izmenjave stališč, tudi političnega kreganja, da bi vse to potekalo na en vljuden način, da bi bilo to storjeno na en strpen način. Ni problem, se mi zdi tudi pri ogromni večini ljudi, da imamo različna stališča. Po 30 letih demokracije razumemo, da smo si različni in da je ravno to namen demokracije, da to izpovemo svobodno, a spoštljivo. In da potem poskušamo iskati neke za večino sprejemljive kompromise. Obojega je bilo premalo. In spoštljive govorice in želje, da se poišče s sodelovanjem
nek kompromis, ki bi bil v skupno dobro. In upam, želim si, da bi se glede tega naredil nek korak naprej. Mandat je torej jasen, vlada bo kmalo potrjena. Dr. Golobu sicer tega nisem rekel izrecno, pozna pa moje stališče, čeprav bo vlada nosila tako rekoč vso odgovornost za vodenje vlade. Vendarle vodi državo in se bo dostikrat morala potruditi, da dobi za kakšne stvari tudi razumevanje, vsaj če ne podporo opozicije. V tem smislu sem vedno bil zagovornik nekega elementarnega sodelovanja med koalicijo in opozicijo. Ne mislim, da tukaj treba biti neiskreno odprt za to, če take politične volje ni, ampak mislim, da je pomemben nek elementarni konsens, da je sodelovanje vprit vseh in da kompromisi niso znak šibkosti, ampak znak moči. Ker bo imel vlado, ki bo zelo trdna, se mi zdi, da to je seveda moje mnenje, bi bilo sodelovanje za opozicijo, če bo ta izkazovala isti interes, to mora biti vzajemno, to mora biti vedno vzajemno, da se bo to obrestovalo. Tudi za opozicijo si mislim, da bi bilo to, to so moja sporočila, ki jih imam. Ne rečem eno stvar, Slovenija je mirna in varna država, ima ugled v mednarodni skupnosti, imamo tudi zaradi uspešnih ukrepov te vlade v času COVID-a in začetka vojne v Ukrajini. Obetavne gospodarske rezultate, ta izhod iz situacije v COVID-u je bil po mojem mnenju precej uspešen. Seveda pa imamo v zvezi z nadaljevanjem te situacije neke skrbi. Vendar so, je zapuščina prejšnje vlade taka, da lahko ob neki pametni strateški politiki Slovenija te skrbi odpravi v prid naših skupnih stremljenj. Bo pa zato potrebno tudi nekaj več sodelovanja, kot sem prej omenil. Predsednik Pahor, danes torej, kot omenjeno, odhajate na obisk na Hrvaško, kar pomeni, da, na, da se državne proslave ne boste udeležili. Ali je to zaradi same lokacije proslave? Slišali smo, da naj bi bilo kar nekaj nesoglasij. In pa za vas, gospod Golob, kakšni so vaši nadaljni koraki zdaj v prihodnjih dneh, ali ste morda dogovorjeni že za kakšen sestanek z katero od izvenparlamentarnih strank? Torej, potem, ko sem se prejšnji teden sestal z predsednikom Vučićem, to sva z predsednikom Milanovićem sklenila že prej, sva načrtovala srečanje, ker je potrebno nekaj dogovorov, ne nazadnje sva so voditelja procesa Brdo Brijuni, smo že praktično v začetku maja in potrebujemo odločitev o sklicu naslednjega srečanja voditeljev te inicijative. Tako da je bilo to najino srečanje predvideno v zelo kratkem času. Preden grem v četrtek k nemškemu predsedniku Steinmeieru na delovni posvet, sem ocenil, da bi bilo koristno, če se srečam z predsednikom Milanovićem. Tako sva se tudi dogovorila v zadnjih dneh in danes odhajam na delovni posvet v Zagreb. To je moj odgovor na vaše vprašanje. Če, bi, če je predsednik v državi, pa mora iti na državno proslavo, to sem rekel tudi na sestanku veteranskih organizacij, ki smo ga imeli prejšnji teden in so rekli, da ne, zaradi mojih pripomb na to proslavo tega ne storim. Rekel sem, če je predsednik v državi, to sem vedno storil, mora biti na državni proslavi in bi bil tudi na tej, ne glede na to, da ni sklicena čisto po mojih željah, ampak bi upošteval odločitev, ki jo je sprejela vlada. Tako da to, da nisem danes na proslavi, gre pisati dejstvo, da sem v tujini na delovnem pogovoru, ki bi ga rad opravil pred mojim srečanjem v četrtek Steinmeierom. Najprej smo se seveda želeli pogovoriti s bodočimi koalicijskimi partnerji. V prihodnem tednu bojo stekli razgovori tudi z ostalimi strankami in strokovnjaki in civilno družbo. Ne še ta teden. Da si moramo vzeti kakšen dan vseeno počitka čez praznike. Predvsem pa ne počitka klasičnega, ampak da v miru razmislimo sami pri sebi, kako naprej in zastavimo načrte. Ja, želi še kdo vprašanje? Se upravičujem. Gospod Golob, ena vaših obljub v predvolilni kampanji je bila, da boste takoj po nastopu v začetku vlade umaknili žico z južne meje. Me zanima, kako boste zdaj to izvedli. In pa ali nameravate kakorkoli reorganizirati ministrstev, število ministrstev
vemo, nekatera nameravate združevati ali ostaja število morda podobno? Ja, to je natančno ena tistih točk, ki jih moramo zdaj čez praznike predelati. Govorim zdaj o zakonu o vladi in številu ministrstev. Seveda je to spet stvar do koalicijskega dogovora, tako da je danes o tem prezgodaj zagovoriti. Kar se pa žice tiče, prej ko bomo imeli vlado, prej bomo lahko k temu pristopili, so mi pa že podučili, da je postopek izbire izvajalca tega zelo kompliciran, bomo razmislili o tem, ali lahko uporabimo kakšne organe državne, zato da nam pri tem pomagajo in da nismo toliko vezani na sistem javnega naročanja ali pa celo kaj podobnega pri temu. Da. Še kakšno vprašanje? Ja, prosim. Priporočilo. Dodatno razložite, kako boste k temu pristopali. Jaz upoštevam vsako priporočilo, zaradi tega, ker več ljudi definitivno več ve. Sam sem pa že povedal, da vidim priložnost na projektnem oziroma programskem nivoju. Obstajajo nekateri izzivi, ki jih rabimo nasloviti v tem mandatu, ki bojo zahtevali ustavno večino in to avtomatsko pomeni pogovarjanje z opozicijo. Zagotovo pa ne vidim potrebe potem v tem trenutku. Najprej se moramo operativno usposobiti, vzpostaviti vlado, izpeljati te nujne ukrepe čez poletje, potem se pa lahko na jesen začnemo pogovarjati o tako imenovanih državotvornih programih oziroma projektih in vzpostavimo kontakt tudi z opozicijo. Prav, smo s tem zaključili. Lep dan želim še naprej. Hvala. Hvala lepa.